Mislim, da je med nami zelo malo takšnih, ki v svojem življenju še nismo obiskali knjižnice. Največkrat smo bili v šolskih knjižnicah, nato v splošnih, seveda pa tudi v specializiranih. Knjižnice, ne glede na svojo vsebino, so zelo pomembne za ohranjanje kulturne identitete vsakega naroda, še posebej tudi nas Slovencev, ki sodimo med majhne narode. Prek knjižnic v prvi vrsti krepimo krajino kulturo, predvsem leposlovja, strokovnimi in specializiranimi knjižnicami pa krepimo splošno in specialno znanje. V Sloveniji imamo lepo število različnih knjižnic. Čeprav se v zadnjih časih, ko nas pretresa gospodarska kriza, vse pogosteje slišijo glasovi, da naj bi knjižnice, če ne že ukinili, pa jim vsaj omejili nakupe knjig, ki jih na to sposojajo. Vendar tem glasovom ne nameravamo namenjati nobene pozornosti, ker jo niso niti vredni. Radi bi vam predstavili posebno knjižnico, ki morda širši javnosti ni tako poznana kot splošna knjižnica. Gre za Centralno tehnično knjižnico Univerze v Ljubljani. Stoji v bivši Iskrini stolpnici sredi Ljubljane, v nasproti parlamenta, Nove Ljubljanske banke in trgovine Maximarket. Naš sogovornik je bil direktor Miro Pušnik. Knjižnica Centralne tehnične Univerze v Ljubljani je ena od tehničnih knjižnic na Univerzi v Ljubljani, in sicer jo predvsem področje tehnike in naravoslovja. Naša knjižnica je usmerjena predvsem na izvajanje storitev za študente univerze. Ne omenim, da imamo tudi naš delovni čas je zelo da smo ena glede odprtih knjižnic, se pravi, da smo odprti do 21:30, načrtujemo pa v prihodnem letu odpiralni čas celo do polnoči, če bomo pač to uspeli. Tukaj, kjer se nahajamo, čitalnica je del gradiva, sicer knjižnica okrog 200 000 kosov gradiva, tiskanega gradiva, to so predvsem knjige, monografije, učbeniki, znanstvene revije. Omeniti pa tudi to, da naša knjižnica predstavlja ustrezno organizacijo za nabavo in zagotavljanje dostopa do elektronskih informacijskih virov za vse, pa veliko večino znanstvenih raziskovalnih organizacij v Sloveniji, se pravi vse 4 univerze, veliko inštitutov in drugih organizacij, več kot 70 organizacij, skratka koristi storitve elektronske knjižnice CTK. Tretja naša taka usmeritev, ki je zelo pomembna, je pa seveda usmeritev v to, da zagotavljamo storitve osrednje knjižnice za področje tehnike v Sloveniji. Take knjižnice, kot je naša, specializirana samo za tehniko, ni. S tem v zvezi imamo tudi posebne vrste dokumentov, ki se dobijo v knjižnicah, lahko samo pri nas, recimo to so standardi, sicer inštitut SIST, ta nacionalni ponudnik standardov, sicer to omogoča tudi, ampak mi pa kot edina knjižnica ponujamo to vrstno gradivo, poleg tega nekatere specialne druge vrste gradiva, kot so patenti in tako naprej. Skratka, zelo pester izbor. Literatura je v slovenskem jeziku ali so knjige tudi iz tujine? Večina literature je v tujem jeziku, pokrivamo pa tudi z učbeniki, seveda tudi učbeniki za univerzitetne programe, so tudi seveda v slovenskem jeziku, tako da tudi to je zelo pester nabor gradiva, vendar moramo pač povedati, da večina znanstvene literature je v zadnjem času v angleščini in se študenti temu tudi zelo dobro prilagodijo.
Kdo vse obiskuje Centralno tehniško knjižnico? Približno 80% naših obiskovalcev so študentje, ne omenim, da imamo na leto okrog 200,000 obiskovalcev. So pa seveda obiskovalci tudi drugi, med drugim tudi smo zelo zainteresirani, z velikim veseljem spremljamo tudi strokovnjake iz, bi rekel, komercialnega sektorja, se pravi iz inženirje in druge iz raznih, bi rekel, podjetij, ki pač rabijo naše storitve, in lahko vse naše storitve tule na naši lokaciji na Trgu Republike 3 brez omejitev uporabljajo. Malo drugače z dostopom do elektronskih virov, ki jih lahko uporabljajo na naši lokaciji, jih pa ne morejo uporabljati doma, tako kot pa profesorji in pa študenti Univerze v Ljubljani. Ja, poletni čas zdaj je seveda majčkeno vpliva na to, da je manjši obisk, v skladu s tem tudi ni nekak interesa, da bi bilo odprt pozno v noč, je pa še kak teden nazaj se tlele trlo ljudi, ker so bili izpitni roki in smo imeli dejansko ogromno ljudi. Načrtujemo seveda, kot sem že omenil, podaljšanje delovnega časa do polnoči. Predvsem nas pa zanima, če bo mogoče v naslednjem koraku odpreti knjižnico tudi ob sobotah popoldne in pa v nedeljah dopoldne, kar je pač nekako velika želja uporabnikov. Se pravi, študijski prostor predvsem je, bi rekel, velika potreba študentov Univerze v Ljubljani. Naša knjižnica je malce drugačna kot pa ostale, kar se tiče zaposlenih. Imamo 46 zaposlenih, močno smo zmanjšali v zadnjih letih število zaposlenih, močno smo razširili storitve, predvsem na področju elektronske knjižnice, spletnih storitev. Večina zaposlenih ima univerzitetno izobrazbo in med temi je večina prevladujejo predvsem inženirji, se pravi iz področja tehnike, malo naravoslovja tudi, nimamo kot v drugih knjižnicah, kjer so večinoma bibliotekarji, pri nas je pač to v manjšem številu, so pa seveda tudi zelo pomembni, bibliotekarji, prav izšolani, tako da je tudi tu malo odstopamo od drugih knjižnic. Se v večini financirajo iz državnih sredstev. Teh sredstev za potrebe knjižnic ni nikoli dovolj ali preveč, saj država na tem področju ni preveč radodarna. Seveda nas je zanimalo, kako se financira Centralna tehniška knjižnica. Financiramo se iz dveh pomembnih proračunov, in sicer se pravi redno javno službo financira Ministrstvo za znanost, visoko šolstvo, Ministrstvo za visoko šolstvo, znanost in tehnologijo, s tem, da tam dobimo denar za plače in za del literature. Velik del literature, se pravi predvsem elektronsko literaturo in pa znanstveno periodiko, pa financira Javna agencija Republike Slovenije Javna agencija za raziskovalno dejavnost Republike Slovenije, in sicer je ta fond zelo velik in nam zelo pomemben, in sicer gre to skozi vsakoletne razpise, ki smo pa zelo uspešni. Tako da približno 80% vsega denarja namenjenega literaturi si zagotovimo skozi ta javni razpis ARRS. Kako pa postaneš član vaše knjižnice? Ja, naša knjižnica je odprta vsem uporabnikom, se pravi, da pravzaprav za uporabo storitev knjižnice tu na lokaciji sploh ni treba kakršnikoli formalnih včlanitev, lahko pride vsak, se sprehodi do literature, do polic ali do računalnikov, uporabi storitve, če nima zadosti znanja ali pa če karkoli rabi kakršnokoli pomoč, smo na voljo naši informatorji, ki so skozi prisotni. Za, bi rekel, izposojo gradiva na dom in pa za uporabo storitev, spletnih storitev, digitalne knjižnice od doma je pa potrebno včlanitev.
Študenti Univerze v Ljubljani so že avtomatsko včlanjeni v našo knjižnico, a ne, se pravi, če pridejo študentsko izkaznico ali pa z indeksom, dobijo potem še eno našo izkaznico, ampak ni treba posebne članarine. Medtem ko ostali se pa lahko včlanijo, a ne, in je članarina nekje 6 evrov za študente drugih univerz in pa dijake, ne, in za ostale pa mislim, da 13 evrov, s tem, da imajo pa dijaki do, mislim, da 18. leta brezplačno vpisnino, a ne, tako da tudi brezposelni lahko pridejo, se brezplačno vpišejo, tako da poskušamo biti pač čim bolj odprti čim širšemu krogu uporabnikov, ne. Imate kakšno raritetno knjigo v vaši knjižnici? Ja, mi raritet nimamo, ne, zaradi tega, ker prvič nismo depozitna knjižnica, drugič pa tudi nimamo pogojev za to, da bi tako zbirko vzdrževala, ne. Druga univerzitetna knjižnica, ki skrbi za to v okviru Univerze v Ljubljani, je seveda NUK, ne, ki je hkrati tudi nacionalka, ima resurse za to. Mi z našimi fondi poskušamo slediti trendom, ne, tako da glede na to, da imamo omejen prostor za skladiščenje tiskanega gradiva, letno zelo velik del fonda, ali pa da rečem, del fonda tudi odpišemo, da lahko nadomestimo to z novimi aktualnimi informacijami, gradivom, ne, se pravi revijami, knjigami. Seveda je pa tudi ta raritetni del tudi na področju tehnike zelo zanimiv, tako da nas tudi to mora biti malo iritira, upamo, da bomo to v novi zgradbi, če jo bomo dobili v prihodnje, lahko tudi izpolnili. Tehnika je zelo širok pojem. Direktorja smo zato vprašali, katere veje tehnike so pri njih najbolj iskane.